Nocoj se bomo pogovarjali o športni družini Pevčevih v Škofji Loki, in sicer o očetu Janezu in pa seveda o sinovih Janeku in Tonetu. Pričakujem, no, da bo najbrž potekla beseda najprej o očetu Janezu. Bi rad videl, da kar sama kaj povesta, kako sta doživljala skupaj z njim mladost, pa seveda potem tudi športno življenje. Prosim. Ja, bil je zelo skrben oče. Velik časa si je vzel za družino, lahko rečem, da kar ves izven službeni čas. Tako da, veliko smo bili skupaj. Za šport je tako bil zmeraj zagret in ko je recimo hodil na rekreacijo s svojimi kolegi, me je vzel s seboj, čeprav sem imel naslednji dan šolo, pa sem lahko bil recimo do 10 in čez v telovadnici, ker je vedel, da ne bo kakšnih težav zaradi tega v šoli. Zdaj, kasneje, ne, ko je pa začel proaktivno odbojko igrati, jaz sem pač hodil vse tiste tekme, še preden je bil klub ustanovljen, zanimivo mi je bilo zagledati, pa ker ta šport ni bil ravno doma po šolah, je bilo to nekaj novega. Ne, in sem bil zelo vesel potem, ko je bil en od ustanoviteljev kluba. Leta 77. Jaz sem lepe spomine na očeta. Rekel mi je, stal ob strani, kadarkoli bilo treba. Vedno smo športirali, da tako rečem. Tako da šport je mene skozi zanimal in tudi sledil sem njemu, tako rekoč. Najprej s tenisom, z odbojko, na zase zadnje s sojenjem odbojke. Kar je obema bila ena velika ljubezen. Tako da, najkrajše povedano je odbojka moje in njegovo življenje. No, jaz se očeta spomnim, še ko je v gimnazijo hodil. Namreč, tvoj oče, vajen oče, Janez je bil moj učenec. Ne? In jaz sem pri Lenčki, mami Lenčki, vajen stari mami, stanoval, ne? Dobre 3 leta. Tako da sem družino spremljal tudi pravzaprav po tej poti. Ne? No, jaz se spomnim Janeza, očeta Janeza, tudi kot športnika že v gimnaziji, pa tudi še v osnovni šoli. Namreč on je, recimo se spomnim, hodil na taborjenja, torej zelo rad je tekmoval. In v gimnaziji, recimo, je tako vsestrano funkcioniral športno. Ne? Bil je atlet, ne, zelo dober, recimo svoj čas celo gimnazijski prvak v skoku v višino. Ne. Potem recimo... Ja, tudi točno. No, potem recimo odbojka, ne, recimo srednja, pa igral je tudi košarko. In pa seveda zelo zanimivo, veliko se je posvečal šahu. In spomnim se, kako je bilo, ko je Svetozar Gligorič, ne, takrat državni prvak in pa seveda svetovna marka, recimo v šahu, prišel v Škofjo Loko in imel, ne vem kakšno, 20 šahistov, ne, na nasprotni strani in je igral z njimi simultanko, mislim, da okrog 2 uri, da je to tisto trajalo. In edini, ki je premagal Gligoriča, je bil Janez Pevc, ne, vajen oče. Ne. To je bila prava senzacija za takrat in spomnim se, kako je Gligorič prišel k njemu in mu čestitel. No, in takrat je bilo izjemno vzdušje šahovsko v Škofji Loki. Ne. No in tako naprej. No, potem se pa seveda razvijala torej odbojka. Ne. Torej, se spomnim tudi, če, ko je oče Janez prišel k meni pa je rekel, veš kaj, prav toliko sem je navraljenih obveznosti, da je prevzem funkcijo predsednika kluba. No in torej zraven je bil še Feri, ne, Horvat. Mm-hmm.
No in seveda jaz sem takrat to dolžnost nekako prevzel, čeprav me je malo skrbel, kako bo, ne? Ampak je potem šlo naprej. Ne? No pa bi rad videl, če se malo pogovorimo zdaj o morda vajnem tekmovalnem delu odbojke, pa morda potem sojenje. No, zase lahko rečem, da sem vse nekoliko prepozno začel z odbojko, ne? Ker če hočeš biti nek kvalitetni igralec, moraš le tam nekje do 14-15 leta začeti. Ne? Jaz sem resno z odbojko se seznanil šele potem, ko sem v vojaku prišel. Pred tem je bila to res zame samo rekreacija, nič drugega. Ampak sem pa tako, rekreativno sem zmeraj red nastopil, odločilno pri poučevanju je bilo pa takrat, ko ste organiziral tečaj, ko je prišel Viktor Krevsel in nas iz šolo, vaditelje, trenerje. In ko sem dobil službo na osnovni šoli, je bila to idealna prilika, da tisto znanje pa veselje, da prenesem na učence. Ja, mi se spomnim, ne, kako so te hvalili kot trenerja, tvoji igralci, recimo Menzinger, Kustec, Mato Fojkar in tako naprej, zgleda, da si imel dobro sodelovanje z njimi, da so se dobro ujeli. Ja, sreča je bila v tem, no, da je ravno taka generacija bila zelo zagreta, res so radi hodili. Pa še to je mogoče bilo, ko sem se zaposlil, sta tam bila samo dva prosta termina še v šoli, ja. Ker vse ostalo je bilo zasedeno od rokometa pa tudi drugih športnih panog. In ta dva termina sta bila en večerni pa en sobotni popoldanski. Kar se pa pokazalo kot idealno. Ne? Ko smo mi uradno zaključili s treningom, so oni hoteli še ostati tam. Tako da treningi, ki so bili dolgi uradno, 2 ure so se potegnili na 4 ure. Ne? So pa sami tako hoteli in tega veselja pa res nisem hotel odrekati. Ja. Tako da bolj gremo za nadarjeno generacijo, pa tudi, bom rekel, izredno inteligentno. Pravzaprav gre za res kompletne osebnosti, no? ki jih v današnjem času kar malo pogrešam. No, se ta skupina je potem prišla v prvo ligo tudi, ne? Tako da so tudi starši že upravičeno se tako začeli pritoževati, kaj tako pozno hodijo. Ampak je pa tako, dva treninga sta pri tej starosti idealna, ker to zmeraj govorim trenerjem, ki preveč forsirajo otroke 4-5krat na teden, da to ne vodi k dolgoročnim uspehom. Ker treba je začeti z dvema treningoma, ne? Pa, da so tam navdušeni. Potem pa počasi previdno stopnujejo, če jim to seveda šolske obveznosti dopuščajo. Tako da, recimo, nikakor nisem pristaš kakšnih šokolejov pa teh tekmovanj otrok na življenje in smrt, ne, tako rečem. Ne. Ker za otroke je pomembno, da uživajo v tisti športne dejavnosti, pa tudi, če niso zmeri prvi. Ne. Tako. Tako da ti razni turnirji, ko se primerjajo med sabo, neobvezni turnirji so zelo dobrodošli, da preverjajo tisto znanje, ki se na trening uči, ampak tale tekmovanja za državne ali pa celo za svetovne naslove pa imajo več škode kot koristi. No. Strokovno gledano, dolgoročno gledano. Tako da, se pravim, jaz bi se takrat lahko protežal, da imam samo dva treninga, ampak daleč od tega, ne, ker tako so bili potem 4 treningi, če gledamo časovno in pri taki generaciji, no, je bilo res veselje delati in tudi doma sem skoraj več čas v tem razmišljal, kako bo pa naslednji trening. No, zanimivo, recimo, se mi zdaj spremlja to, recimo ta vajen odnos oče ti, ne, sta imela veliko skupnega, med drugim tudi šah. Ja. To je zelo zanimivo, pa me zanima, kako to gledaš, recimo, je šah šport ali ni šport, kaj je to? Šah sam zase ni šport, ker ne vsebuje gibanja. Je pa tako, vrhunski šahist ne moreš biti, če nisi nadpoprečen športnik, ker šport močno vpliva na zbranost. Ker če gledam tele pretendente za svetovni naslov, to je vsakodnevno 6-7 ur sedenja za šahom in popolni koncentracije.
In to je možno samo, če so možgani več čas prevetreni, tako da zdaj nazadnje, ko sem spremljal, ne, se je pokazalo, da svetovni prvak Anand že peša v močeh, v fizičnih močeh. Ne, da je, čeprav sta kvalitetno zelo izenačena bila igralca Karlsen in Anand, se je pa pokazalo, da je bil Karlsen mlad, ta pa že v srednjih letih. Tako da, tako bom rekel, šport pripomore k temu, da si kvalitetno oziroma vrhunski šahist. Ne? Ja. Glede včeraj sem pa še to hotel povedati. Ja, on me je naučil s 5 leti igrati šah. Ja, in je zelo rad delal z mano. Pa še to dobro lastnost je imel, da je čisto vsako partijo igral na vso moč. Vsako, ja. In ko sem z njim prvič remiziral pred 10 letih, to je bilo zame tako doživetje, kot, ne vem, bi novo celino odkril. Ne. Jaz sem tudi enkrat remiziral s tabo. Sem pohvalil. Ampak je pa šah, recimo šahovska organizacija, del olimpijskega komiteja, ne? Torej vključena je v olimpijski komite, ne? Ja, vse to svetovno... Tudi mednarodno, ne? Ja, svetovno ekipo na prvenstvo se imenuje šahovska olimpijada. Ja. Je, ne samo, nisem pa pristaš tega, da bi recimo na olimpijskih igrah, da bi bil šah ena od disciplin, ne bo šah posebej. Jasno, je, ja, posebej, ja. In tudi šah nekako uvrščajo med panoge, ki niso olimpijske, ne? Gledam, ne, tam olimpijski komite, ne, ima te razvrščeno tako, ne? To so olimpijski športi, to pa neolimpijski in šah je v neolimpijskih športih. Zelo težko je šah razvrstiti nekam, ker tudi psihologi ne vedo, kje v možganih sploh je center za šah. Ker nekateri šahisti so odlični glasbeniki, drugi so odlični matematiki, tretji so odlični v jezikih. Ogromno je umetnikov, ampak ni pa to rečeno, da če je nekdo dober matematik, fizik, naravoslov, zdaj bo tudi šahist. Ja, To je še toliko neraziskanih stvari, tako da mislim, da se niti ne bi smelo obremenjivati s temi delitvami. No, nekaj skupnega pa je, recimo v časopisu, ne, če gledaš, šport in šah, ne, je skupaj. Torej, rezultati in informacije o šahu in tako naprej in športu. Dobro, eno pa dajmo še o očetu, kakšno reči. Ne. Zdaj smo že mečken se dotaknili, ne, šahom, da je oče bil zdravnik. Ne. Torej, tudi po tej plati je bil oče, recimo, povezan s športom, ne? Zanima, no, kako ste gledala na to, ne? Kako so zgledale te povezave? Jaz, kot otrok se najbolj spomnim, ko je bil na pripravah jugoslovanske odbojkarske reprezentance, on zdravnik. Takrat je bil trener Viktor Kresl. In ga je povabil k sodelovanju in seveda ta generacija, celo podpise od njih, ko sem mi še mejhen, sem takrat skakal za njimi, da mi dajo autograme. Tista generacija je bila ena najboljših jugoslovanskih generacij, kakor se spomnim. In meni se zelo fino zdelo kot otroku, ko sem gledal tam Bogojevskega, Tasjevskega, Trifunoviča in ostalih. Malevič je bil takrat že. Mislim, tudi te ljudi pol kasneje, ko sem srečil, so se vedno spomnil očeta na to. Ja, kasneje se pa spomnim, ko je pa zelo rad bil, zelo rad je pomagal mladinski pa kadetski reprezentanci Slovenije, ki so hodili na te razne turnirje in te prve boljše generacije Slovenije, ne vem, z Matijom Pleškom in Oderlapom in ostalimi, so pa ga tudi mi je zelo radi, ker je bil tudi vodja ekipe pa zdravnik, tako da... Namreč on je poleg recimo čistega zdravstva, ne, torej delal tudi na drugih področjih, recimo bil je zdravnik, specialist, internist, ne, potem je bil športni zdravnik, ne?
torej zelo ugledni športni zdravnik, ne, hodil po svet, imel predavanja, se udeleževal kongresov in podobno. Ne. Potem je bil svetovalec, recimo, dr. Lahu, ne, za varstvo okolja, ne, torej predvsem z tega področja je deloval in tako naprej. Tako da smo mu hvaležni, ne, ogromno je naredil recimo na tem področju. Poleg tega je pa seveda bil tudi še zadolžen recimo v posameznih organizacijah, ne, zdravstvenih, prav za to področje. Ne. Bil je pa poslanc tudi, ne? Ja. Zvezni poslanc, ne? Ja, se imamo še, imamo še nekje tisto, kako bi rekel, identifikacijski tist. Izkaznico, no? Ja, ja, nekje bomo najdel. Bomo pogledali, ja. Ne? Drugače pa še nekaj pripomnil. Prosim, ja. Kolikor se jaz očeta spomnim, je bil pa predvsem, če ga je kdo karkoli prosil, ja, ne, pa ni važno, je bil kdorkoli, ja, mu je zrihtu, bom rekel, skoraj nemogoče. Jaz se da ga najbolj tako spomnim, ne? Da še ljudem, kje, ja, da je ljudem izredno, če ga je kdorkoli prosil, mu je, mislim, se je potrudil več kot 200%, no. To se pa toliko spomnim, no. Hvala, no. Tole, ti si tudi igral odbojko, ne? Ja, sam potem, nisem zrasel. Potem, ja, se zdaj tudi mehni igrajo, ne? Od tam naprej si postal, ne, sodnik. Ja, v tistem času, na žal, še ni bil libera, ne, jaz sem imel, se spomnim, zelo dober sprejem. Pač, na žalost, takrat še niso šla pravila tako daleč. Ampak, kot otrok, kot sem že prej rekel, sem večkrat šel z očetom na tekme, kaj je sodil, tudi po bivši Jugoslaviji in tako. In mene je navdušilo, no, to, adrenalin, ko ga sodnik doživlja, ne. Ne, bil sem enkrat z očetom v Bihaču, ko je bilo 3000 ljudi na tekmi in so skandirali sudija majstore, ne. Ja. In to ne bom nikoli pozabil, ne. To se meni še ni zgodil. Dragocena. Ne, in takrat, ne vem, no, mene res, res sem se navdušil za sojenjem, ker za trenerja so si z bratom Mehen nepodobna. A ne, jaz nimam potrpena za kaj tazga, za sojenje pa imam, ne. Ki je pa Mehen drug aspekt. No, sam sedela stavba, ne. Ja, ampak trener jaz ne bi nikoli mogel biti. Ne bi mogel. Ne. Ja, zato moraš imeti malo pedagoškega občutka, ne. Tako. Neke pedagoške kulture moraš imeti v to, ne. No, vse, tudi sodniki smo pedagogi po drugi strani, ne, tako da. Ja, ja. Se pravim, jaz sem se navdušil, začel sem zelo mlad s sojenjem, mislim, da sem imel 20 let. In sem zelo hiter napredoval. Pač, tle bom rekel, moram omeniti očeta kot mentorja, sodniškega, Jureta Stegnarja, našega priznanega mednarodnega sodnika, Petra Končnika seveda. Ki so bili vsi moji mentori. Zelo hit sem napredoval in sem prišel na prvo ligo že zelo mlad. Potem, takrat si bil najmlajši, če se ne moram. Tako je, ja, najmlajši na prvi ligi. V prvi ligi, tako. Potem sem se pa čist slučajno odločil za bojko na Mivki. To pa samo zato, ker smo imeli že mednarodno kvoto sodnikov mednarodnih v Sloveniji polno in tisto leto nisem mogel delati izpita za mednarodne v dvorani. In tako, da sem šel v Berlin delati izpit, 98 ga nažalost oče ni doživel tega, a ne, ker bi bil zelo ponosen, kolikor jaz vem. Sicer sem pa, bom rekel, tudi jaz s takmo veseljem to naredil, pa sem imel njega v mislih, ne, ker sem to delal. Bil sem zelo uspešen takrat in tako si moja karjera začela 98. Tako da zdaj za sabo imam že več kot 1500 tekem v odbojki na Mivki, par svetovnih prvenstv.
Ja, edin, na kar še manjka, je na svetovnih si sodu, ne? Ja, na svetovnih. Na zadnjem svetovnem sem sodu, na Poljskem lansko leto, zelo uspešno. Sem dobil tudi krasno ceno, ker nas pač ocenjujejo. Tako da upam, da letošnja sezona bo tudi taka, ker bom rekel, moj cilj je še vedno olimpijske igre, ampak ker nisem odvisno od mene in mojega znanja, ampak je tukaj še drugih faktorjev preveč, bom rekel kar preveč, ampak o tem ne bomo. Meni osebno, bom rekel, mi je všeč to, da me prejemajo predvsem igralci pa trenerji, a ne? To, da po tekmi, da so obe ekipi zadovoljni in tudi trenerji, ki opazujejo celo dogajanje, da dejansko mene kot sodnika ne opazijo, ne? To pomeni, da so ti res na nivoju. Je pa stresna zadeva. Predvsem, kadar primer ne, tam na Celovcu, ko je 10.000 ljudi na štadionu in Avstrija igra proti nekom in tisto je noro. In polno še kupe mikrofonov in slušalk, televizija zahteva svoje. Tako da je kar stresno. No. Pa še vroče včasih je mraz, včasih je dež. Tako da, mislim, prvo to počnem zaenkrat, če lahko nadaljujem, ja, prosim, a ne. Ja. Eno od priznanj takih, bom rekel, mi je pa to, da so me pa povabil Afriška odbojkarska federacija k sodelovanju, da bi pomagal razvoju afriške odbojke na Milki. A ne? To pa ne pomeni samo sojenja. Yeah. Ampak tudi vse organizacije okolik samih teh turnirjev, od postavitev, igrišč, reklame in tako naprej. Tako da zadnje 3 leta sem zelo aktiven na tem. Sem videl že veliko Afrike, je izredno zanimiva, ljudje so zelo zanimivi. Pa bom tudi rekel, da ima odbojka na Milki predvsem, ne dvoranska. Izredno velike, bom rekel, potencijale v Afriki. Ja. Atleti so, pogoje imajo, Milke imajo dosti, bom rekel. Pa tudi daljša sezona je za njih. Ne? Pri nas v Sloveniji, nažalost, imamo mogoče 2 meseca, a ne sezone, bojke na Milki. Tako da tudi logično se igralci ne odločajo za profesionalno pot v odbojki na Milki. Ker tam v Afriki pa to lahko tudi 12 mesecev na nekaterih področjih, ali pa 8. Ne. In mislim, da je ta šport v Afriki bolj napredoval, ker je pocen. Rabiš zelo malo. Ne. Ja, tudi v nekaterih državah smo mrežo postavili iz 2 drugov, pa mislim, Milka. Ja, Milka je tam in smo je zelo, zelo improvizirali. No. Tako, jaz sem zelo ponosen, da sem... Dovoljš, no, kako pa to zgleda, recimo, to tvoje sodelovanje, konkretno, recimo, se to da kaj povedeti? Konkretno, ja. To najbolj bi bilo nazorno, da vam pokažem slike prej in potem, ne. Ja. Ker dejansko, jaz pridem primer v Sierra Leone, a ne? Ja. In tam rečejo, ja, kle bomo imeli, ne. In tam je samo ena plaža in zdaj bi oni kle imeli pa kvalifikacije za olimpijsko prvenstvo, ne. Oziroma za olimpijske igre. Ja. Vse je v redu, ni problema, zdaj pa rabimo to pa to pa to. Ja. In pa se to v 2 dneh dejansko mi postavimo cel ta prav štadion, no. Stadion. Ampak neverjetni pa pol, kako ljudje pridejo, ne. Ker to je pa tako navijanje. Ja. Mislim, res, Afričani so prav nekaj, kako ne jih opišem, ampak... Ampak zdaj, tudi midva so se že enkrat menila, če se spomniš, zdaj ta igra od bojke na Milki, ne, se prenaša tudi v dvorane, kako pa je zdaj to, no? Se je zelo zanimivo, jaz čez 3 dni potujem v Rusijo,
na prvi turnir te sezone v odbojki na mivki, v evropski. Ja. In je, se bo igralo v dvorani. Dvorani. Ja, pač obstajajo že po Evropi centri, kjer, kjer je mivka v dvorani. Tam se ne igra samo odbojka, se igrajo tudi drugi športi na mivki in to je ena taka, bom rekel, komercialna poteza nekaterih, a ne? Ampak plus tega, da, da, da lahko odbojka na mivki tudi, da, da igralci lahko postanejo profesionalci, ne? Da se postavi pogoje za njih. Ne? Tako da gremo v Anapo, to je nekaj višji od Sočija, bil sem tam že lansko leto, tako da sem prav veselim. Ja, zanimivo, ne? Imaš upanje, da boš prišel na olimpijske igre? Ja, upanje zmeraj obstaja, samo ni odvisno samo od mojega sojenja, tukaj so še drugi faktori, nažalost, tako da. Upajmo, no. Ja. Če bi igralci odločali, pa verjetno bi že šel. Jani, prej so se menila, ne, o treniranju, ne, pa sojenju in tako naprej. Recimo, če primirjaš to dvoje, sojenje pa treninge, kaj imaš raj, kaj je boljše, kaj ti bolj ustreza, recimo, in zakaj, no, tako vprašal. Ja, jaz sem treniran, ker sem bolj navajen, ker imam veliko več ur za sabo. Zdaj, sojenje me tudi ni napačno, ampak to je rekreativno sojenje, ne bo za otroke, za odraslim sem na kakšen njegov nivo nisem seveda nikoli prišel, ne. Tudi nisem imel interesa. Pri treniranju me pa to veseli, ker je vsak trening druga zgodba, pa ker je vsaka skupina druga zgodba. Recimo tukaj na svoji šoli zdaj, to je taka manjša šola, na Izlakah, tam sem zadovoljen, da neko osnovno znanje odnesejo sabo na, na srednjo šolo. Medtem, ko tukaj v Škofji Loki je bila pa le velika šola, pa tako kot sem povedal, zelo, zelo res nadarjena generacija. Tam se, se je pa poskušal čim več, ne da čim več izvleči. Ne, da, A ti si treniral fante in dekleta, ne? Tako, tako. Ja, in kaj, kje ti je bolj uleklo, kje si imel boljše rezultate, bom tako rekel? Ne toliko zaradi rezultatov, ampak pri fantih nekako sem zmeril naprej predvideval, kako bo, oziroma kakšna stvar ti vmes pride, pa se, pa se na njem pripravim. Pri dekletih, pa gledam tudi pri vrhunskih ekipah, je pa zelo težko predvedljivo. Ne? Tako da zelo priporočam pri ženskih ekipah, da je ženska trener, če je dosti usposobljena. Mislim, pri enaki usposobljenosti je po mojem boljši, da je ženska trener, ker, ker boljše razume to dušo. Ne? Mislim, velikrat se zgodi, da čustva preplavijo razum. Ne? In tako, kad je Viktor Krev Slobogor, pri odbojki je pa prva stvar, da je srce vroče, glava pa hladna. To je pa težko, sploh pa v osnovni šoli. Navaditi na to, ne, da, so, da so igralci borbeni, ampak da pa ne delajo odvečnih potez. Ja, ja. Dobar je, no, no tako recimo za zaključek, morbiče je tole, kako gledate na trenutno slovensko odbojko, vrhunsko recimo, državno? Ja. Jaz mislim, da je tukaj potrebna samo neka finančna injekcija za en korak, da, na, mislim, se bom še v svoje povedal, ampak jaz mislim, da bi Slovenija postala en del teh vrhunskih reprezentanc, ne, kot so Italija, Rusija, Srbija, če bi nastopala v svetovni ligi. In, in, in tukaj, zdaj jaz nisem ekonomista, ne, ampak odbojkarska zveza bi morala po mojem mnenju iti v to smer, no? Da, da omogoči igranje v svetovni ligi. Ker mislim, da tele igralci zdaj le, ki so stare tam okrog 25 let, da imajo potencial, da bi lahko bili med recimo petim reprezentancem na svetu. Po mojem ja. Si mnenja? Ja, jaz se strinjam z njim, ampak če bom tako rekel, jaz poznam odbojko še malo širše od tega.
ne, in kar sem videl po svetu. In problem odbojke kot take je ta, da bom rekel, če primerjamo nogomet ali pa rokomet ali pa košarko, tam, kjer ekipa se uvrsti na evropsko prvenstvo, dobi denar od te federacije. Pri odbojki pa ti kot zveza moraš sam sfinancirati vse skupaj. Se pravi, teh povratnih sredstev od same zveze, logično kot takega športa, kot je, čeprav je, bom rekel, odbojka ima največ nacionalnih članic od vseh športnih panog. To je podatek, ki je res zavidljiv, ampak je pa zanimivo, da pa vse se trudijo posoda, ne, da bi odbojka ratala res finančno, oziroma sponzorska zanimiva. Ampak bom rekel tako, ne, Kamnik zdaj kot ena naših najbolj uspešnih ekip letošnjo leto v evropskih pokalih ima že izgubo zaradi tega, ker se je uvrstil naslednje kolo. In tukaj mora neki biti en preskok, ki pa ni namen, da ga bom rešil, a ne. Kle je problem, no, ta glaven, kar se tiče Slovenije same. Ker seveda ta generacija, ko je zdaj predvsem moških in pa ženskih mladink, ne, mislim, da to take ekipe še nismo imeli. Ne. Je pa tako, začel se je pa ravno z Vikijem Kremsom, ki se je vmislil odbojko vsako slovensko vas. Ja. In je to, koliko je od tega, 35 let, in je to padlo na plodna tla, ampak zdaj, tako bom rekel, našo odbojko vidim tako nekaj kot piramido, brez vrha. Ne. Spravi, v vseh koncih Slovenije se kvalitetno dela, po šolah, po klubih, ampak za reprezentanco bi bilo pa potrebno nekaj več. No? Še nekaj, ko sem imenil Viktora Kresla, da bom povedal eno čisto osebno stvar. bom rekel, ima samo nosim vse tekme en talisman, bom rekel. Eno darilo, ki mi ga je dal Viktor Kresel po eni tekmi in upam, da se on to spomne. To je en velik orh. Ja, ki je rekel, to ne, ti imaš pa jajca. In tisto orh jaz nosim na vse tekme. Tako da, kot en talisman, tako pa malo jeca. Kresel je res ena maskota, ne, slovenske odbojke. Hvala lepa za prijetno pogovarjanje, ne, prijetno, zanimivo pogovarjanje. Krasne informacije, ne, torej nisem pričakoval, ne, torej nekaterih informacij, ampak sem jih zelo vesel. Hvala lepa. Hvala tudi za povabilo, ja. Ja, pa srečno.